Drage poslušalke in cenjeni poslušalci, en lep pozdrav iz Benečije. Sem pot končal, jo zdaj šele začenjam. Tomca Lukežu razmišlja. Recept, kako se sam sebe osmešiti v živo. Predbozična verzija 2013 v dobi interneta 2.0 z italijanissimo omako. Preber adno neresnično novico na Facebook profilu kajšnega, ki je že znan po svoj brezcajtni vojski proti Slovencem. Klikni share, deli na moj strani, an objavi celo zgrešeno novico tako, da jo bojo lahko bili vsi tisti, ki imajo no povezavo na internet. V komentar doluješ pa te narbuj slabih stavkov iz tvojega nelogičnega repertuarja. Pa se vije, da ne se pozabit besede nacionale ali nacionalita, ki jih nije tu nobenih v italijanskem zakonu, an impastiraj vse z običajno zgodbo o Slovencih, ki će jo uničit italijansko paleoslovansko identiteto mediških dolin. Ja, nijaki ku, bog, italijani smo tle že 150 let, smo se takaj trudili, pa so šele mladi, ki se majo za Slovence, a nije do otroke. Če si naredil vse tole brez problemu, tvoje delo je že skor končano. Sada moraš samo počakati, da kajšan med tistimi, ki so te volili, klikne like. Nastoj se bat, s teli receptov jih bo puno, sa nije treba da nutajo možgane. Kar povijaš take reči, oni letijo, kude bi jih vozil instinkt? Na hol. Lihko nekatire žuželjke, naprimer, navijem, muhe. Sada je vse paračano za diet peč. No uro pa bližno, an tist cajt, ki bo kolu mladim benečanom za snemat tan kratek video za dokazat, da tista novica je jedna velika bedakada, an ha objavit lih transdol. A ja, naj bo jasno, nastoj biti demokratičen. Prije reč, nastoj se konfrontirat s oči s temi nevarni slovensko-komunisti. Nastoj jih sprejet, če te vprašajo za Facebook parjateljstvo. Ne smeš nanča dovoliti, da ti pišejo privatna sporočila. An če vseeno jim rata na kak način objaviti tel video tam dol med komentari, ti se nastoj opravičit, da ne bi kajša mislil, da si korekten. Če potle češ tekmovat na svetovnem parvenstvu v self-osmeševanju, moraš speč vse to lihnih 10 dni prijatku tvoja občina, tvoja politična večina, tvoj župan in tvoj sosedi v čedajskem svijetu in tvoj na tvoj stranki dajo adno nahrado prav tistimi mladi, ki si jih s telim receptom napadu. Če ti rata, ne res njeki takega, mislim, da ne boš imel problemu v kvalifikacijah. Mi, an mladi benečani, bomo sigurno navijali za te. Okno, ki kaže lepoto in dušo teritorija ter ohranja seme integracije. Okno, ki se odpira v svet in to v prostoru, ki ga je prej zaznamovala in pogojevala meja. Okno, ki dokazuje, da v videnski pokrajini živi slovenska skupnost, ki je trmasto ustrajala, da je ohranila svojo kulturo.
Okno, ki ne zapira, temveč omogoča sodelovanje, interakcijo, povezovanje in potovanje po ozemlju, kjer živijo Slovenci. To so le nekateri izmed stavkov, s katerimi so glavni govorniki na slovesni otvoritvi v soboto 14. decembra v Špetru označili oziroma opisali slovensko multimedialno okno. Krajinski in tematski muzej, ki je nastal v okviru strateškega evropskega projekta Jezik Lingua in predstavlja kulturno, krajinsko ter drugo bogatstvo teritorija, na katerim je zgodovinsko prisotna slovenska narodna skupnost. Sodoben in inovativni pripovedni muzej, ki od obiskovalca zahteva aktivni pristop pri spoznavanju obravnavanih tem, si je zamislila arhitekta Donatella Rutar s pomočjo številnih sodelavcev. Njegovo ureditev pa so omogočila evropska sredstva iz programa za čezmejno sodelovanje 2007-2013 in prispevek Urada Vlade Republike Slovenije za Slovence v zamejstvu in po svetu. Dobar dan svim, zahvalim se oblasti, a vse vas, ki ste pred nam do nas, na tem veliki pravi. Velik pravniku za vso našo zemljo, za naše ljudi, od Trsta do Trbiza, a za vso našo deželo. Imamo veliko časta meseje, da nam je predsednik Republike Italije, Giorgio Napoletano, dal njega visok patronat za odpartije našega zajegarstvo. Za tore se mu vsak smo zahvaljeni. Želejo vas parjeti s tisto slovensko besedo, ki je že vič končožen tam pristorije, glas tele zemlje. Am priča tvoj smo, za tvoj jo ljubimo in branimo. Tala slovenska besjeda nas sile spoznal tu pravi slovenski jezik, od tegereha je dialekta. Veliko in težko delo je bilo na tiku, društvo in zbori, tu pred se odhranit delal za leta in leta za to besedo hranit. Kar 29 let nazaj, Zavodan za slovensko izobrazovanje se je rodil dvojezični vrtec in za njim dvojezična šola, obedan je v mislu, da pa sliče takaj družina motrova. Andera pa kijak, ki hvalijo vsi naši deželji, a Evropa kaže kot solski model. Otrocki so se šolali v teli šoli. So prvi otroci, ki so zrastli dvojezični v naših dolinah. Sad delajo z nami, za širit to jezikovno bogatino, a se povezati tistimi, ki ljubejo v njih materni jezik, da kredo, da se ne more začefati na jezika, res začefati duši tudi zdravila dvori. Zato se je rodil projekt Jezik Lingua, ki Slovenija je dela na prvi mest med drugimi evropskimi projekti. En region Friuli Venecia Giulia je sparjela. V projektu Jezik Lingua našmi parijatelji, italijani d'Istria, antruzmi, dijelamo z institucionalno otvorom, an financijarno pomoćjo Europe. Dijelamo dvoj kurazni, an močni, da dat nazaj temi zemlji tist, ki je gunje mest, ki dostoruje otot je gunje mest, dok teška storija na plotna politika dijele. Tle se srečaju k velike evropske kulture in jezikovne družine. Antuale se vija, da daje tisto veliko intelektualno gibanje in moč, ki je pravi umus, in če lepo parlit, peje na tis socialni in ekonomski razvoj, ki vsi želejemo. A mi je kru od
temelja intelektualnega gibanja, ki je v projektu Jezik se rodil smo. Okno, ki od naše zemlje kaže lepoto, tam prave dušico. Tisto dušico, ki v svijetu bi se spremenjava, ma sebe v sebe tisto sjenje, sjenje od prave integracije med ljudmi. Na srete sjenjene Evrope moramo vsem dokazati dušicu, a ne sjenje. Nam pomagati Evropi, rada tiste, ki vsi želimo. Evropa od narodu. Usmo v našem oknu, možda pogledati, da bošče tam. Če potukneta notre, šafeta duam. Če pogledata cunaj, potavitli pred vam svijet, ki se spremenjava. Make mi želejemo tut mi kar mi, tam bovatije. Mam tu možnost zahvaliti, posebno zahvaliti arhitektu Donatella Ruta na vse tiste, ki so z njo delali, da nam da polovje. Od napota bujna tam šniva ampolija, kaj je tole. Ma je tijek tako na posebnega, ki na šafeta, ne samo v Friulne, na vse posi Italine, celi Italine. Srečno zahvalim gospoda Zeksa, ki kar kot minister Slovenije, Republike Slovenije nas je srečil, je prvi zastopu Antijeru su tem naš projekt. Am brez finančarne pomoči Slovenije, nje smo primjer mesta, je to luna šokno odprije. Sam sigurna da do nas, bo se znam da se li za to luna šokno, am do svega spoznali narediti. Am se, se bo znam trudil, da bi te projekt se bo vse obogatil, am da bo poznam po Evropi. Zahvalim tudi našo region, ki nam je pomagala spejati projekte, am u tekeri po treh svijetah vijela, da bi ga vijela, senkamo, senkrat un fiore alo kjelo, da kazat svetu, sigurni, da se za naprej nam prije na pomoč, tako da smo v rastu, a naši ljudje bojo rastu. Kanalske, Terske doline in Izrezje. Kanalska dolina. V Beneški palači v Naborjetu je na ogled razstava s naslovom Na razstavi smo mi, ljudje iz občine Naborjet, Ovča vas. Razstava je odprta vsaki dan, razen ob ponedeljkih. Rezja. V Solbici, kot vsake leto, na božično noč spustijo veliko zvezdo, daj do vasi, kjer pripravljajo tudi jaslice. Nediške doline. V Rakarjevem hramu v Bjače pod Bonjesac vsako soboto in nedeljo bo odprta fotografska razstava o prvi svetovni vojni v Benečini. Lahko rezervirate ogled na telefonsko številko 04327260017. V nedeljo 29. decembrja ob 5. popoldan v cerkvi v vasi Laze bo novoletni koncert po Bonješkega kamuna. Slovenska maša v Špetru. Letos na božično viljo bo tudi slovenska maša 24. decembra ob 10. zvečer v farni cerkvi v Špetru. Pobudo za slovensko božično mašo je dala planinska družina Benečije. Mašavo bo gospod Marino Kvalica, ampijev bo mešani zbor Rečan z Lijes. Se nadaljuje devetica Leške fare in kulturnega društva Rečan do 23. decembrja. Devetica začne vsako večer ob 8. juli. Zadnji božični koncert bo v Landerju v nedeljo 22. decembrja v farni cerkvi ob 5. zvečer. In izkoristimo priložnost za vam vošči srečne in vesele praznike. Ura bine, půl noči, Maria je.
Za danas je vse, se slišimo spet po božičnih praznikih. Vesel božič in srečno novo leto.